Dragi gledalci, spoštovane gledalke, prijazno pozdravljeni iz studija VTV vaše televizije Velenje. Za vas smo pripravili aktualne prispevke v VTV magazinu Vabljeni k ogledu. Mestna občina Velenje si prizadeva za celovito energetsko sanacijo čim večjega števila javnih objektov v njeni lasti in s tem znižanje stroškov obratovanja. Najbolj potrebni energetske obnove ta hip sta bazen Velenje in podružnična osnovna šola Plešivec, kjer se bodo dela začela že v maju. Mestna občina Velenje je pooblastila športno-rekreacijski zavod Rdečo dvorano za vodenje postopka javnega razpisa za javno-zasebno partnerstvo za izvedbo projekta pogodbenega zagotavljanja prihrankov rabe energije za bazen Velenje in podružnično osnovno šolo Plešivec. Edini ponudnik je bilo podjetje Risalta iz Ljubljane, ki je koncesijo dobilo za 15 let. Župan Bojan Kontič je včeraj s pomočnikom direktorja športno-rekreacijskega zavoda Rdeča dvorana Matjažem Mežo in direktorjem podjetja Resalta Lukom Komascem podpisal koncesijsko pogodbo za izvedbo projekta. Skupna investicijska vrednost sanacije bazena in šole je 1,1 milijona evrov brez DDV, od tega za bazen 870 tisoč evrov. Ministrstvo za infrastrukturo bo zagotovilo nekaj manj kot 374 tisoč evrov nepovratnega denarja, od tega je 85% iz Evropskega kohezijskega sklada. Dela se bodo pričela v maju, na šoli bodo končana do novega šolskega leta, na bazenu pa do konca septembra. Naredili bomo, na novo bomo oblekli ovoj, to pomeni fasada, pride nova izolativna streha, pride nova določeni okna in vrata, pridejo nova. Kar je pa najbolj bistveno, bomo zamenjali obe strojnici, ki sta dotrajani in do zdaj nam, moram reči, nas je bilo zelo strah, da bo izdržali do te energetske sanacije. Ne. Podružnična osnovna šola Plešivec je zadnje večje gradbene posege s prizidkom doživela daljnega leta 1964. Res, da so v zadnjih letih mestna občina Velenje veliko uložila v notranjost, v notranjo posodobitev, ker je bila šola res v katastrofalnem stanju, zdaj so zelo v redu, zelo na nivoju notranji prostori, seveda pa zunanjost pa je tista, kjer je zob časa načel šolo. Zdaj, začetki pogovorov so segajo v oktober, november leta 2017 in do danes smo zelo veseli, ko smo slišali, da tudi podružnica Plešivec, da bo deležna tega projekta. Bolj kot izgled so seveda pomembni nižji stroški. Glede na to, da zavzema celotno sanacijo, energetsko sanacijo in zunanje fasade, strehe, okna so bila že deloma menjena, tudi ogrevalnih naprav, tako da bo prihranki kar veliki. Prav ti prihranki so tisto, s čimer se financira zasebni partner. Javno-zasebno partnerstvo, tu so med občino Velenje in javnim zasebnim partnerjem Risalta, s tem, da smo pridobili 373 tisoč nepovratnih sredstev od države. Za financiranje kompletne investicije je 1,100,000, 85 tisoč bo zagotovila občina. Ostalo razliko si bo pa Risalta oziroma javno zasebni partner v toku let poplačal z prihranki energije, ki jih bomo ustvarili za ukrepi. Skupni zagotovljeni pogodbeni prihranek znaša 114 tisoč 815 evrov brez DDV. V soboto ob 19. uri bo Fontana piv Zeleno-zlato v Žalcu ponovno dvignila svoje pipe. Turistična atrakcija je posvečena slovenskemu hmeljarstvu in pivovarstvu. Na njej se je do zdaj predstavilo že 33 različnih piv, varjeni slovenskim hmeljem 25 različnih slovenskih pivovarjev. Podrobnosti so predstavili na včerajšnji novinarski konferenci. Fontana piv Zeleno-zlato je svojo ponudbo v srčje žalskega turizma in generator razvoja ostale ponudbe. Do zdaj je bilo na Fontani prodanih več kot 145 tisoč vrčkov degustacijskih količin.
Mi bi želeli ohraniti dobre trende iz preteklosti, pa še kaj nadgraditi. S tem v povezavi se finišira nadkritje tržnice in z vse ostalo ureditev, nova ponudba z novim kontejnerjem, nova urbana oprema, sodobnejša, bolj prijazna do uporabnikov. Razmišljamo, da bi bilo to končano, želimo si do 10. aprila, pa potem še tehnična dokumentacija, ne bo do otvoritve fontane, bo pa do velike noči do 1. maja, sicer pa nova piva na fontani, en veličasten dogodek ob otvoritvi. Intenzivno se pogovarjamo z nosilci turističnih aktivnosti v Sloveniji, pa širše, da bi privabili čim več ljudi na fontano, da bi ponudili nove prireditve, nove dogodke, da bi se še bolj povezali s ponudniki turističnih destinacij v Sloveniji in v tujini. In to je to. Želeli bi uživati v turizmu, želeli bi pa tudi nekaj zaslužiti. Zavedamo se, da je fontana en objekt, ena destinacija, ki generira ostalo turistično ponudbo, naj bo tako tudi v bodoče. Za dodatno promocijo fontane in njene ponudbe piv in pivovarjev, prav tako za dodatno informiranje obiskovalcev, so to sezono za obiskovalce pripravili letak z informacijami o vseh pivih ter pivovarnah, ki se bodo v sezoni 2019 predstavljali na fontani. Odpiramo torej četrto sezono fontane. V četrti oziroma v prejšnjih sezonah smo prodali več kot 145 tisoč vrčkov in stočili več kot 80 tisoč litrov piva. V letošnji sezoni pa vas čaka presenečenje. Predstavili vam bomo kar 27 različnih vrst piva in pa 23 različnih pivovarjev, ki varijo hmel oziroma pivo z slovenskim hmeljem. Poleg same ponudbe fontane generiramo tudi številne dogodke, ki bodo združeni pod ime Festival Zeleno-Zlato. Osrednji dogodek, ki je povezan s kulinariko, je kulinarična predstavitev oziroma kulinarična tura Pivo in pajs, ki jo bomo izvedli v mesecu maju in je tudi novost letošnje sezone. Kulinarična tura Pivo in pajs je vodena tura od gostinskih ponudnikov, ki imajo certifikat blagovne znamke Zeleno-Zlato. Hkrati pa predstavimo tudi turistične atrakcije našega območja in pa lokalne pivovarne. Fontana kot takšna, veste, da je posebna po svoji tehnologiji in pa seveda tudi po arhitekturi in je v bistvu v slovenskem in mednarodnem prostoru prepoznavna kot neka unikatna tehnologija za promocijo slovenskega hmeljarstva in pivovarstva. Ekomuzej hmeljarstva in pivovarstva Slovenije, urejen v nekdani sušilnici hmelja, je skupaj s fontano Piv Zeleno-Zlato poklon tradiciji hmeljarstva, ki je zaznamovalo spodnje Savinjsko dolino. Aprila bodo njegovo vsebino bogatili s filmom Virtualno doživetje zelenega zlata. Ideja filma je bila ta, da nekako skozi to novo tehnologijo navidezno resničnost predstavimo delo pridelave hmelja v zgodovini in pa kako zadeva poteka zdaj. Ne. Se pravi, smo šli v preteklost na nek način in s to tehnologijo, s to kamero 360 stopinsko smo želeli poustvariti, da gledalec, ki gleda film, je praktično prisoten na hmelišču, na obiralskih zajtrkih, se pravi, je z obiralci, živi z obiralci in doživi to zgodbo, živi dejansko to zeleno zlato, tako kot je tudi naslov filma. Pred dvigom posameznih pip fontane bo potekal ritmično glasbeno svetlobni spektakel, na katerem bodo nastopili Tabu, Rudarji, hmeljarski par, plesalci modernih plesov, folkloristi, bobnari. Posamezni nastopajoči bodo s svojimi nastopi pripovedovali zgodbo posamezne pipe fontane. Gasilska zveza Zgornje Savinjske doline je v soboto pripravila 54. letno skupščino. Leto so se delegati prostovoljnih gasilskih društev vključenih v Gasilsko zvezo Zgornje Savinjske doline in številni gostje zbrali v dvorani Gasilskega doma v Nazarjah. Zgornja Savinjska gasilska zveza vključuje 15 društev, skupaj 3420 člani, od tega je 530 operativcev. Njihovi predstavniki na skupščini so najprej prisluhnili poročilom o opravljenem delu v lanskem letu in sprejeli delovni ter finančni načrt za letošnje leto. Predsednik zveze Janko Žunter je lansko leto ocenil kot zelo pozitivno. Bilo je volilno leto, dobili smo nova vodstva. V 15 prostovoljnih gasilskih društvih širom Zgornje Savinjske doline v 7 občinah. Dobili smo kar 11 novih predsednikov ter 9 novih poveljnikov. Zelo smo pomladili upravni odbor ter poveljstvo, tako da upam, da bomo z temi novimi močmi tudi zelo dobro nadaljevali delo tudi v prihodnje. Veliko so imeli operativnega dela.
Ja, intervencij je bilo kar precej, veste, povečujejo se nam tehnične intervencije, to je pač stvar tega modernega časa, da ni več toliko teh klasičnih požarov, imamo v porastu dimniške požare, to je drugače pa teh velikih naravnih intervencij, ki so bile v preteklih letih, pa lansko leto, hvala Bogu, ni bilo. V letošnjem letu bodo upravljali vse običajne naloge, je pa za slovensko gasilstvo letošnje leto tudi jubilejno. Ja, letošnje leto je samo eno društvo, to se pravi praznuje samo prostovoljno gasilsko društvo Konina. To praznovanje bomo izvedli 31. avgusta, 80-letnica. Potem imamo pa seveda ogromno praznovanj na Gasilski zvezi Slovenije, ki se bomo jih prav tako udeleževali. Letošnje leto je nekako izredno pomembno, ker obeležujemo 60-letnico gasilske himne, ki je napisal Ivan Krpač iz Šmartnega pri Slovenj Gradcu. Zelo dobra. Potem imamo 70. obletnico Gasilske zvezi Slovenije in ne nazadnje, izredno pomemben jubilej, to je 150 let aktivnega ter plodnega delovanja Gasilske zveze Slovenije, ki ga bomo obeležili 7. in 8. septembra v Metliki. Na skupščini so podelili eno plaketo. Ja, Gasilska zveza Zgornje Savinjske doline se je pač odločila, da ne bi razvodeneli ali pa da ne bi ta težo tega priznanja izgubili. Smo se dogovorili, da podeljujemo vsako leto samo eno priznanje, eno plaketo Gasilske zveze Zgornje Savinjske doline ali nič. Seveda, če so pa prejemniki tako pomembni in da so toliko tudi postorili, pa podeljujemo tudi več, ampak za sedaj podeljujemo samo eno in letošnje leto je upravni odbor skupaj s poveljstvom ter nadzornim odborom sprejel pač nekako, da to pomembno, zaslužno plaketo dobi član iz prostovoljnega gasilskega društva Luče, to je Emil Češnevar, dolgoletni funkcionar, zelo pomemben člen, zelo pomemben gasilec v tem delu Zgornje Savinjske doline. Ja, če bi to rekel gasilstvo, mi je bilo, bi rekel, na prvem mestu, zmir. Ne? To od začetka, ko sem leta 59 stopil v gasilsko društvo, pa tudi potem sem bil skos v upravnih odborih, pa seveda vi vete, kakšna je bila situacija, takrat avtomobilov ni bilo in smo se začeli boriti za avtomobile, pač bo treba začeti akcije delati in seveda mene so kvar zmiril v prvo vrsto dali pa da sem mogel prvi začeti, bil sem obrtnik, ne? In seveda, tako smo začeli za prvi avto zbirati. To so bili težki cajti. In mi smo dobili, mislim, da tretji smo bili, ko smo, ali drugi smo bili, ko smo dobili to cisterno. Ta cisterna nam je služila do, mislim, da pred 8-9 leti, ki je občina kupila avto, oziroma jim je kupila avto. Jaz sem že bil takrat že upokojen kot gasilc. Seveda pa so tudi vsi ostali prostovoljni gasilci slišali pohvale in zahvale za delo in prosti čas, ki ga namenjajo gasilstvu in pomoči ljudem v stiski. V Mislinjski dolini je ljubiteljska kultura dobro razvita. V prihodnjih tednih se obeta kopica pevskih srečanj, gledališki dnevi in še kaj. O bogati ponudbi na tem področju smo se pogovarjali z vodjo Javnega sklada za kulturne dejavnosti, območne izpostave Slovenj Gradec. Zveza kulturnih društev Slovenj Gradec in Javni sklad za kulturne dejavnosti, območna izpostava Slovenj Gradec, sta pred dnevi na novinarski konferenci predstavila bogat pomladanski program ljubiteljske kulture. Zgodba se je začela s prireditvijo Metuljček se kinček. Pestro dogajanje se obeta vse do konca meseca maja. Zdaj smo najprej, kot rečemo, mi oddelali otroške, vrčevske in mladinske pevske zbore Metuljček, Cekinček. Sledijo območno srečanje odraslih folklornih skupin, ki bo letos združeno z cele Koroške na Prevaljah in to že kar zdaj v nedeljo 29. marca.
Potem pa mi nadaljujemo v Slovengradcu z območnim srečanjem gledaliških odraslih skupin, to je 16. Anderličevimi gledališkimi dnevi. Letos se bodo predstavile v okviru teh dni v mesecu aprilu 4 gledališke skupine. Torej sodelujejo Spunk gimnazije Slovengradec, kulturno društvo in gledališka skupina, potem kulturno društvo August Hribar Dolič, potem Studio A z dvema predstavama in gledališka skupina Anka iz Šmartna. Zatem se bo zgodilo srečanje otroških folklornih skupin, in sicer 10. aprila v dvorani Lopan v Mislini. Sodelovalo bo 6 otroških skupin. Zelo priljubljeno in dobro obiskano je tudi srečanje odraslih pevskih zborov Mislinske doline. Letošnje, 12. in 13. aprila, bo že 55. po vrsti. Zmeraj se predstavi na teh tradicionalnih srečanjih okrog 20 pevskih zasedb. Tudi letos bo tako. Strokovna spremljevalka Danica Pirečnikova bo tudi letos preposlušala kvaliteto naših zborov, dodala kakšen napotek, spodbudno besedo za nadaljne delo. Še posebej veseli smo, ker namreč to naše srečanje je eno najstarejših, če ne lahko rečem, celo najstarejše v Sloveniji. Mesec april se zaključi s predstavo z Anderličevih dni. Studija A 20. aprila, potem pa se selimo v mesec maj, kjer eno tako zaokrožimo delovanje ljubiteljskih skupin, društev v tednu ljubiteljske kulture, ki bo potekalo letos od 17. do 26. maja. Tam pa zopet naredimo en tak pester nabor skupin, ki se k temu tednu priključijo, program, tako da bo tudi zanimivo. Vse te prireditve se lahko dogajajo, ker so številni zanesenjaki v Mislinski dolini desetletja skrbeli za kakovostno rast in razvoj ter za podmladek. Pri vsaki dejavnosti seveda dajo lahko tradicionalno in vrsto let, da obstajajo skupine, je treba poskrbeti zmeraj za podmladek. Tako da seveda vse se stara, tudi skupine, člani in je treba skrbeti vedno za podmladek. Upajmo, da bo to nam uspelo na vseh področjih, sicer zmeraj težje je, to nam skupine in članstvo po društvih poveda. Mladi sicer se ukvarjajo mogoče z malo drugačno dejavnostjo v kulturi, kot je ta tradicionalna, pa vendar se ohranja in se bo ohranjalo to tudi v bodoče. Poslanstvo javnega sklada je v prvi vrsti tudi to, da se skupine spodbujajo in gre v korak s časom, bi temu rekli, da kvalitetno delujejo, saj na vse zadnje k temu jih tudi zelo spodbujamo. Zato so naša pregledna srečanja, kot temu rečemo, strokovno vodena po posameznih dejavnostih, tako da skupine lahko pridobivajo skozi to tudi mentorje oziroma spodbudne besede, kvalitativne napotke, ker stvari se s časom spreminjajo. To, kar smo mogoče gledali pred 30 leti, je danes šlo tudi s korakom v čas, zdajšnji, in tako da je zmeraj treba stvari nadgrajevati. To pa seveda lahko v ljubiteljski kulturi počnemo izključno z mentoriranjem, kot bi temu rekli, z izobraževanjem dodatnih po posameznih področjih. To je vendarle naše delo, zaključuje Golograničeva. Škofijska Karitas Celje in odbor humanitarnega projekta Vojnik Stopimo skupaj sta konec minulega tedna organizirala dobrodelni koncert, katerega izkupiček so namenili za pomoč družini Janc pri izgradnji njihovega novega doma. Družina Janc iz Vojnika je konec lanskega leta ostala brez očeta. Mama Sandra ter sinova Matevš in Lovro živijo v 129 let stari hiši. Ob izgubi očeta je v ospredje stopila tudi skrb za nadaljevanje obnove močno dotrajane stare hiše. Vlaga, delno ometana tla,
nedokončana kuhinja, popolnoma dotrajana kritina in ostrešje, pa terjajo takojšnje ukrepanje. Zato so Vojničani stopili skupaj z željo, da bi družini pomagali do novega doma. Mi smo meseca decembra se dobili tukaj v Vojniku, na sami lokaciji, hiše gospe Janc, kjer smo si tudi pogledali, v kakšnem stanju je hiša. Takrat smo se odločili, da bomo stopili skupaj, da bomo ustanovili odbor Vojnik stopimo skupaj, kar smo tudi takoj naredili. Potem pa smo začeli številnimi aktivnostmi. Ena izmed aktivnosti je bila odprtje računa, kjer smo takoj začeli zbiranjem sredstev. Poleg tega pa je bila ena izmed pobud oziroma mnenj članov odbora, da bi organizirali tudi dobrodelni koncert. Nastopili so najmlajši iz vrtcev in osnovne šole. Številni priznani ansambli in glasbene skupine od blizu in daleč ter godba napihala Nova cirkev. Vsi nastopajoči so se odrekli honorarju za nastop. Dejansko stopili smo skupaj. Stopil je skupaj Vojnik, stopila je skupaj cela Slovenija. V mesecu januarju 2019 smo začeli z zbiranjem denarnih sredstev in s ponosom lahko rečemo, da smo do sedaj zbrali preko škofijske Karitas, transparentni, vsi prispevki so transparentni in se transparentno tudi objavljalo, okrog 20 000 evrov. Danes na tem dobrodelnem koncertu, ki je nekako višek tega dogajanja, pa smo zbrali, kot ste videli, 6 600 evrov. Po temle koncertu bomo začeli s terminskim planom za samo izvedbo del. Vložena so bila že dovoljenja za prošnje za gradbeno in pa za rušitveno dovoljenje, tako da dokumentacija je pripravljena, čaka nas veliko dela. Prvi mož občine je v pozdravu zbranim poudaril, da je ta dan ponosen župan občine Vojnik, kjer ljudje vedo, kaj pomeni podpreti sokrajana v stiski ter znajo odpreti srce in predvsem denarnico. Ja, tudi na našem občinskem svetu je padla pobuda, da bi za pomoč družini se odpovedali eni sejnini. In moram reči, sem tudi na svetnike ponosen, ker so tudi vsi svetniki podpisali izjavo, da ena sejnina gre v dober namen za pomoč družini. Če bo vse steklo po načrtih oziroma če bodo zbrali dovolj sredstev, bodo z rušenjem stare in zgradnjo nove hiške za družino Janc začeli v naslednjem mesecu. Društvo invalidov Mislinja in občina Mislinja sta organizirala predavanje Topla srca Afrike. Afriko in svojo humanitarno dejavnost je predstavila Jana Dular, ustanoviteljica slovenskega humanitarnega društva ELA, ki pomaga otrokom v Malaviju. Jani sta starša povedala, da je že pri 4 letih stopila do njo in rekla: "Oče, mama, jaz v srcu čutim, da moram v Afriko, ko bom velika, in tam pomagati otrokom." Te želje so v njej tlele in ne izgorele, dokler se ni odločila in tja zares odšla. In prvič sem stopila na afriška tla pred 10 leti, ko sem odšla v Ugando, Tanzanijo in Kenijo za 1 leto. Tam sem tudi vodila humanitarne projekte. Potem sem prišla nazaj v Slovenijo, diplomirala iz prava, postala pravnica in nekako se odločila, da pa grem živeti sanje za dalj časa. In sem se leta 2011 preselila v afriško državo Malavi, ki je dost nepoznana ljudem, je pa najbolj varna država v Afriki in čeprav je recimo 8. najbolj revna na svetu. Ampak to dejstvo, da bom varna v tej državi, da ni državljanskih spopadov, da se imajo tudi skupnosti rade, 17 skupnosti tam živi, mi je bilo izjemnega pomena. Jaz sem gospo Jano prvič poslušal na enem predavanju na Ptuju in me je tako prevzela, da mi je srce kar zapelo na koncu. Se tudi sama lahko pove, da je bil en topel objem od nje, potem na koncu še pa pika na i. In tudi sem z ženo sva oba pristopila tudi k njenemu projektu Botrstvo in sodelujemo naprej. Nada humanitarka v Malaviju dnevno pomaga okrog 300 otrokom, mladini in ženskam. Kot nam je povedala, je problem v Afriki, da se njihov izobraževalni sistem loči na 2 smeri. In sicer eden so brezplačne javne šole, tako kot pri nas v Sloveniji. Sem problemi so pa grozni in res ogromni. Rečemo, v tej moji vasi Mazembe ob Malavijskem jezeru, kjer sem se ustalila, je samo ena javna brezplačna šola, ki pa ima 660 učencev
in za njih skrbi samo 8 učiteljev. Učiteljica prvega razreda sama poučuje 260 otrok naenkrat, takole v razredu vidiš po 5 učbenikov, otroci sedijo na tleh, v šolah ni zajtrka, kosila, ni avtobusov, ki bi jih vozil od doma do šole in tako. In veliki, veliki problemi v tem izobraževalnem šolskem sistemu. Takšna je realnost brezplačnega šolstva. Če pa imajo starši okrog 300 evrov na leto, pa lahko otroke pošljajo v privatne, plačljive šole, ki so pa v mestih, tam dobijo pa otroci tako izobrazbo, kot mi tole v Sloveniji zastojna. Ne? Srednje šole so plačljive od 500 evrov naprej, univerze 1500 evrov, povprečna plača v Malaviji pa 20 evrov na mesec. Torej, vidite, kako enostavno ugotoviš, ko greš izven meja naše ljube Slovenije, da kvalitetna izobrazba ni privilegij vseh. Vse to je mlado humanitarko zelo zmotilo. In se nekaj grem v ruralno območje, kjer otroci imajo samo to brezplačno javno šolo in jim dam nekaj več. Tako da zgradila sem izobraževalni center ELA ob pomoči Društva ekologov brez meja. Tako da tam sem kupila 3 hektare zemlje in začela z izgradnjo kulturno-izobraževalnega centra ELA. In do današnjega dne tam vodim različne projekte. Eden je vsakodnevne jutranje delavnice za 50 otrok s posebnimi potrebami. To so otroci, ki imajo kognitivne težave, učne probleme, različne posebne potrebe, ali so slabovidni, gluhi in tako. Pa pridejo v moj ELIN center vsako jutro za 3 ure učiti se tistih osnovnih znanj. Kajti te otroci se trudijo že 4-5 let v svoji osnovni šoli Mazembe narediti prvi razred, pa ne gre. Tako da imam 2 zaposlena malavijska učitla, te otročke tudi vsak dan nahranimo s kosilom, raznovrstnim kosilom in so izjemno hvaležni. Od 2 do 5 vsak dan pride pa v ELIN center tudi po 200 otrok. Tu so pa vrčki pa vse do 8 razredov, prijo se učiti matematiko, angleščino, branje, pisanje. To so res predmeti, s katerimi imajo probleme v svoji šoli. Tu imam pa še malo likovnih delavnic, športnih delavnic in tudi ujeli so knjige, ujeli so različne šolske potrebščine, te otroci zelo uživajo, kajti morate se zavedati, da so doma, imajo en svinčnik, en zvezek in živijo v blatnih hišah. Ko pa pride v šolin center, je pa tam raj. Ne? So izjemno hvaležni. Potem sem v teh letih pomagala tudi ženskam. Pomagati afriški ženski je nekaj zelo plemenitega, kajti ona bo z vsakim evrom na Malavi, imam malavijske kvače, poskrbela za svojo družino. Tako da v ELI smo ustanovili društvo za ženske in jih najprej učili pismenosti. In ko so se naučile osnovne pismenosti, smo jih začeli pa še izobraževati na poslovnem nivoju in smo jih naučili, kako posle voditi, male posle. Ne? Denar za začetek poslov so si pa zaslužile s tem, da so se šile torbe, blago sem za njih kupila in so na roke zašile 100 torb, ki sem jih prinesla v Sloveniji, prodala za prostovoljne prispevke in jim ta izkupiček prinesla nazaj. Da so one vedele, so si to zaslužile in potem ta denar investirala v različne posle. Jana se je potem osredotočila še na mladino. V Malaviju končaš, rečemo, osnovno šolo, pa starši nimajo dovolj denarja, da te pošljajo v srednjo šolo. Vse srednje šole so plačljive. Najcenejša, tam na okrog, kjer imam jaz tale center, je oddaljena 20 km in stane 150 evrov na leto. In 80% staršev v vasi si tega ni moglo privoščiti. Zato so otroci potem posedali doma po osnovni šoli, ni bilo perspektive, ni česar in zapadli so v kriminal, v droge, punce v prostitucijo. Se začeli spraševati, na kakšen način se lahko te mladini pomaga. In se odločili, da bomo ustanovili ELIN mladinski klub, kjer bomo pa iskali talente v tej mladini. Pa smo ustanovili dramski, plesni, pevski krožek. Pevce sem pošiljala v studio, v mesto, da so svoje talente izrazili, snemali pesmi, ki so se vrtele na malavijskih radijih. Plesavci so imeli videe, smo jih vrteli na malavijski televiziji. Dramski krožek je odigral predstave, ki so bile govorile o perečih problemih. In potem smo organizirali eno tako super predstavo z vsem, kar so znali pokazati po mestu, po vaseh in zbirali prispevke od obstoječih gledalcev in zbrali toliko prispevkov, da je kar 11 srednješolcev šlo v šolo. Ne? Še na nekaj opozarja Jana.
Pa ne vse podariti, pa ne vse da, zaradi tega, ker potem to ni cenjeno. Naj oni prstopijo, naj oni še kaj naredijo in potem čutijo del tega projekta se in na koncu rečejo, poglej, kaj smo ustvarjali. Ne? In potem tudi to deluje na pozitivno samopodobo in tako. Še samo tole. Te otroke vozim tudi v bolnico, avto nam je crknil. Ne? Če bi slučajno se kakšna donacija našla za kakšen nov rabljen avto, avti so tudi zelo draga stvar v tehle državah. A ne? Tako da velik stvari je, katerim lahko pripomorete, če to začutite. A ne? Tako da dobrodošli v ogled, pa tudi na kakšno moje predavanje. Vse piše pa na društvu Ela. In kako lahko pomagate Elini malavijskim angelom s klikom na www.društvoela.org. V soboto zjutraj so se na letališče Brnik vrnili slovenski športniki, ki so se udeležili poletnih svetovnih iger specialne olimpijade v Abu Dhabiju. Skupno so osvojili kar 24 medalj in po veselem sprejemu na Brniku so sledili sprejemi v domačih krajih in ustanovah. Z našo kamero smo bili v soboto v Galiciji, včeraj pa v Centru za vzgojo, izobraževanje in usposabljanje Velenje. Krajevna skupnost Galicija ima številne zelo uspešne športnike, tudi olimpijce. Leto se jim je pridružil judoist Žiga Vangoš, ki je na svetovnih igrah specialne olimpijade osvojil srebrno medaljo in ob prihodu domov doživel gasilski sprejem, kot se za olimpijce spodobi. Ampak medalja sama ni bilo presenečenje, ne zanj, ne za njegovega trenerja, pa tudi ne več za domače. Žiga treniram zelo že približno četrto leto, ne? Teče četrto leto. In ja, pač na začetku spoh ni bil namen tekmovanja, ne, ko sem začel svojo sekcijo, ampak s časoma je Žiga pokazal zelo velik talent in smo rekli, zakaj pa ne, ne, gremo malo probati, bomo videli, kaj bo. In ja, zdaj vidite, ki smo, ne, drugi na svetovnih igrah in ja, spremljal sem, šel sem tudi zraven njega dol v Abu Dhabi in tako da ja, dobro se odrezal, ne. Pač trener ga je navdušil na tem, pa in se odločil, da bo pač začel z tem športom se ukvarjal. Pa ste pričakovali, da bo tako uspešen? Ne, ne. Ker on je že govoril, da bo šel v Abu Dhabi in mislim, mi tako strašimo nismo verjela in pred pol leta je pač res prišel, da gre res v Abu Dhabi. Odlično, fajn smo se imeli, fajna tekma uspela, malo sem bil razočaran. Ja. Pa drej smo se pa fajn imeli, pa super. Zelo vesel je bil sprejema. Ja, res. Vsem se zahvaljujem, da so mi tako fajno presenečenje pripravili. Res. Hvala vsem. Žiga bo seveda nadaljeval športno pot pod okriljem judo kluba z dežele Sankaku z več treningi na teden. Niso naporni. So pa fajni, ker si dam malo, sprostim se, pa fajn je to za mene. Včeraj so pripravili sprejeme za svoje olimpijce tudi na Dobrni in v Centru za vzgojo, izobraževanje in usposabljanje Velenje, kjer so njihovi varovanci tudi člani plavalnega kluba Velenje. Zlato medaljo na 25 metrov prsno in srebrno v štafeti je osvojila Anja Golčer. Plavala. Kak si se imela? Fajn. Urban Goltnik je osvojil srebrno medaljo v štafeti 4x50 metrov mešano in eno četrto mesto. Ja, kako mi imam neči, pa bi rekel, tako prišel plavat. Ja. Si pričakoval medaljo? Ja, imam, ja. Kakšne imaš zdaj za naprej načrte? Boj plej, pa poj, toliko leto, pet. V srebrni štafeti sta bila poleg Anje in Urbana še Alen Šošter iz Slovengradca, ki je osvojil kar 3 srebrne medalje in je prišel na sprejem malo pozneje, ter Timotej Galič iz Maribora. Anja, Urban in Alen so člani plavalnega kluba Delfinček iz Velenja, njihova trenerka je Katarina Praznik. Na centru so seveda zelo ponosni na svoje športnike. Šport je zagotovo eno izmed področij, ki ga pri nas zelo gojimo. V lanskem letu smo dobili celo naziv Zlata šola, kar se tiče udejstvovanja na športnih tekmovanjih. Namreč šola omogoča učencem, da se udeležijo čisto vseh tekmovanj, ki so možna na področju športa v Republiki Sloveniji.
V posebnem programu pa je še toliko bolj, kajti to je eno izmed področij, kjer se res lahko izkažemo in Anja in Urban že dolga leta plavata in dosegata res lepe rezultate, zato sta se uvrstila tudi na svetovne igre in dosegla lepe rezultate. In ti uspehi prav gotovo ne bodo zadnji. S tem prispevkom, gledalke in gledalci, zaključujemo tokratni VTV magazin. Hvala za pozornost in nasvidenje.